Energija ustvarja ta svet. Neizmerna moč narave nam utira pot in razsvetljuje prihodnost. Partner s pravo energijo. Energija plus. Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje. Lep pozdrav, spoštovane in spoštovani, v oddaji Sreda v sredo. Verjamem, da bo tokratna oddaja zelo, zelo zanimiva, aktualna, kajti z mojim sogovornikom bova spregovorila o stvarih brez dlake na jeziku. Govorila bova pa o kozarcu vode, razburkanem kozarcu vode, ki se mu lahko reče tudi slovenska stvarnost danes, in pa seveda malo večjem kozarcu vode, kar se tiče Združenih držav Amerike, ki imajo letos volilno leto, in verjamem, da bo Donald Trump, sedanji predsednik, tudi v drugo uspešno premagal demokratskega protikandidata ali protikandidatko. O tem več seveda v pogovoru z nekdanjim diplomatom v pokoju, pa tudi sicer zelo aktivno vpetim v različna dogajanja, Vladimirjem Kolmečem. Lep pozdrav. Lep pozdrav tebi in gledalcem. Gledalcem. Dejva se najprej lotiti ameriške stvarnosti, slovensko bova v drugem delu pogovora obdelala, namreč zdi se mi, ne, da po vseh teh napadih, ki jih je bil deležen Donald Trump strani demokratov, pa tudi seveda številnih medijev, je potegnil sladko zmago. Ja, pod črto gotovo. Ja. Ne, to je vse v tej rundi, če se izrazimo malo v boksarskem žargonu, gotovo. Ja. Ne. Ja. Zadeve so se razvile tudi nepričakovano njemu v prid. Nekatere stvari so se že naprej vedele, to je, da bo, in sem tudi jih napovedoval že pred meseci, oziroma že lansko leto tudi, glede izida tega, te ustavne obtožbe in postopka v senatu, ne, proti njemu je bilo več ali manj jasno, da bo oproščen. Kajti šlo je za zelo spolitizirano zadevo v bistvu. Mnogi ugledni strokovnjaki za ustavno pravo so spodbijali sploh upravičenost tega postopka, med njimi Alan Dershowitz, ki se zanimivo pridružil njegovemu obramnemu timu. Alan Dershowitz je izjemno znana osebnost na tem področju, zaslužni profesor najboljše pravne fakultete na svetu, to je Harvard Law School, avtor številnih knjig, tudi uspešnic, ne samo strokovnih, pomembna medijska osebnost, komentator, in kar je zelo posebej zanimivo, on je bil odkrit demokrat in podpornik Clintonove. Še leta 2016 je volil za njo. Spreobrnil pa se je, ko je videl dejansko s kakšnimi metodami se borijo proti Trumpu, in v bistvu proti njegove administracije in tudi proti dejstvu, torej, da je on predsednik. To so skušali zanikati na vse mogoče in nemogoče načine. Naj samo spomnim, ne? Jaz sem, samo moram se opravičujem, sem to že povedal, vendar moram povedati, da sem jaz te volitve spremljal od blizu z prve roke, ker sem bil diplomat v Washington, namestnik veleposlanika v celotnem tem obdobju, se udeleževal množice dogodkov, tudi konvencije je in pogovorov z kandidati in srečal sem se tudi s kandidati nekateri in tako naprej. Skratka, in se to, rekel, do dobra seznanja, kaj vse se je dogajalo. Tudi neposredno po volitvah so skušali spodbijati, skušali so, paste, kupiti delegatske glasove, ker vemo, da potem, ko je nekdo izvoljen z vox populi, to je z glasovi volivcev,
odločajo vendar o tem delegati, elektorijski izbor, tako in vanje, to je delegati odločajo o tem. In so nagovarjali javno naj glasujejo proti Trumpu. Si predstavljate, ko jim to ni uspelo in Trump je dosegel od potrebnih, od potrebne večine ne, glasov, je on presegel, to je moral bi zbrati 270 elektorskih glasov, on jih je zbral 304, če se ne motim, skratko to je presegel. Potem so šli v tožbe, posamezne okraji volivni ne, in v zveznih državah so tožili, da so bile take in take nepravilnosti in to so sodišča spodnesla. Vse, probali so vse, da bi zaustavili, da bi on dejansko postal predsednik. Ko jim to ni uspelo, ne, ko končno je zaprisegel 20. januarja 2017, je pa so spet poskusili, takoj so napovedali nekateri to, to je njegova zaprisega, je hkrati začetek postopkov v kongresu, tako manj impeachment, impeachment ne, to je ta ustavna obtožba, ki pač mora pa temeljiti na določenih dokazih. In to so recimo veleizdaja, korupcija, grobe kršitve zakonov in nekaj vse. Ne. No in da se vrnem k temu recimo, Dershowitz ravno to gotovil, da so vsi ti postopki, ki so začeli takoj, in pravni in politični proti Trumpu, ne, rekel se to je, nima realne podlage, mnogi so tudi protiustavni in je večkrat zagovarjal predsednika, da predsednik vendar ima taka in taka ustavna pooblastila, da lahko ukrepa. Naj samo spomnim, to je mandat predsednika ZDA je bistveno večji kot v evropskih podobnih primerih, namreč on združuje izvršilno funkcijo, to je, je predsednik vlade in hkrati predsednik republike. Ne? Oboje v eni osebi in vrhovni poveljnik tudi in tako naprej. On ima izjemne možnosti tudi svojimi odločitvami, svojimi predsedniškimi ukazi vladati mimo kongresa. Mimo grede, to je počel Obama zadnji dve leti svojega mandata, ko so demokrati izgubili tudi drugi dom ne, v kongresu, v mestnih volitev 2014, jaz sem to tudi poročal, ker sem bil tam že v Washington takrat, to je so izgubili, Obama je bil tako naj lame duck, to pomeni hroma raca, tako rekoč, nima več izvršilne moči. In je uporabil ta, to je to svojo ingerenco, da je s temi ustavnimi oziroma predsedniškimi odločitvami, lahko vendarle vladal in sprejemo... kongresu in pa senatom. Tako je, sprejemo nekatere pomembne odločitve. Recimo, tudi tako, kot je podpis ta JCPOA, ne, to je ta sporazum z Iranom o jedrskem programu, je on podpisal mimo kongresa, nikoli ni bil ratificiran v kongresu, ali pa pariški mirovni, pariški klimatski sporazum je Obama pač pristopil mimo kongresa. Zato je lahko potem predsednik Trump, kot njegov naslednik, o ta oba sporazuma tudi tako je razveljavil, ne? Se umaknil iz obeh sporazumov, ker ju ni ratificiral kongres. Pa vendar, v trenutku, ko je na inauguraciji postal predsednik ZDA, se je začel pravzaprav boj zoper Trumpa in že naprej z napovedanim ciljem, da se mu onemogoči vnovična izvolitev. No, to je končni cilj vseh tih postopkov. Ne? Samo če spomnim, to je prvi postopek, ki so ga začeli, je tako imeno vpletanje Rusije v volitve leta 2016. Ne? To je seveda velika blamaža ne, za Trumpa, za če FBI, je do tega prišlo. Verjetno, ne? Tako je, za te vse pristojne inštitucije ZDA in agencije, ki jih je ogromno, imajo na razpolago ogromna sredstva ljudi, vendar še najbolj za samo administracijo takratnega predsednika Obame. Namreč, sedaj to tudi prihaja na dan, že uradno, ker tečejo razne preiskave paralelno, tudi glede tega, seveda, da so ali namenoma niso hoteli sprožiti vseh manizmov, ali so pa vsi ti zatajili. Jaz sem se v Washingtonu odeležil množice dogodka, med drugim tudi z dogodka z direktorjem FBI, z direktorjem CIA in raznih agencij, ki so poročali. Ne? In gledajte, sklep logičen, sklep je zelo enostaven. Za vse, kar se je dogajalo takrat v ZDA na zvezni ravni, je bila pristojna in plačana zvezna administracija, ki jo je vodil predsednik ZDA Obama. Vodil je ZDA in vse te pristojnosti imel Obama do 20. januarja 2017, ko je zaprisegal novi predsednik. In absolutno potem, kot rečeno, začeli so tisto
te preiskave, ne, ki se niso potrdile, zelo glasno Malerjevo poročilo, ne, potem in iz konca se je skazalo, da ni dokazov o kakršnikoli vpletanju Rusije in da bi Trump pri tem kakorkoli zagrešil in ali pa kakorkoli resnega zagrešil, oziroma odgovornost kakšno bi mu lahko naprtili za to. In tisto je zvodenelo in že tisto je bil en, bi rekli, udarec za demokrate in tudi za mnoge medije, ne, ki so to ves čas podpirali in dobesedno huiskali, nekateri mediji so dobesedno huiskali k tej preiskavi in izražali velikanska pričakovanja, zdaj bo pa prihaja veliki pok. Ja. In zgodilo se ni nič, oziroma in tudi tam je Trump išel kot zmagovalec. Ja, in če ni bila dobra Rusija, je bila potem dobra Ukrajina. Tako. Ja. Zdaj, jaz bom skušal biti čim bolj objektiven, da mi ne bo kdo učitel, da sem pro-Trumpovski ali kakorkoli. To je, definitivno sem, priznam, nagnjen k tej administraciji že zato, da ima Slovenija prvo damo. Uh-huh. Najbolj prepoznavno slovensko osebnost vseh časov, edina osebnost, ki jo poznajo v celem svetu, ne samo v enem delu ZDA kot nekatere druge. Je še pridružil Luka Dončić. Luka Dončić je zelo omejen, moram povedati. Ja. On je tam v košarkarski krog, ja, ne pa svetovna osebnost. Ne. In tu recimo ena od slovenskih revije pred mesecem dni, konc leta, predstavila 100 najvplivnejših Slovencev. Ne. In prva je seveda Melania. In jasno piše, dokler bo ona v Beli hiši, lahko, ima takšno oblast in vpliv, v kateri lahko samo naši sanjajo vsi skupaj. Luka Dončić je na 50. mestu. Uh-huh. In gledajte, v ZDA, absolutno, ona je postavila, jaz sem bil tam in to v živu spremljal in še zdaj spremljam tu, ona je postavila Slovenijo na karto ZDA in na karto sveta. Ne bom naštel, ker je predolgo trajalo, uh-huh. Imam pa seveda na desetine medijskih prispevkov glavnih medijev, ki so imeli konec koncev zaradi nje Američani odkrivajo Slovenijo. Absolutno. Te, pisali so recimo ameriški mediji, ki niso posebej naklonjeni Trumpu, ne, da se obisk ameriških turistov v Sloveniji povečal za 30% zaradi Melanije. Ne. Če zdaj samo se vrnem ta inauguracija, katera sem se udeležil tudi, pa soprogo in sinom smo bili povabljeni na inauguracijo, Tam je seveda tiste prenose je gledalo na desetine milijonov ljudi. Po nekaterih cenah 100, težko je preveriti. To je direktne prenose gledalo na desetine milijonov ljudi. Cel postopek, to je seveda ona tam briljirala, bila je sicer tudi Ivanka Trump, cijela družina, vendar so njo okazali, posebej omenjali, odkot prihaja, ne, kdo je, odkot prihaja, vedno znova. Potem sta šla po Pennsylvania Avenue peš, spremstvo varnostnikov, ves čas direkten prenos, ona pa on, mislim, da ne govorim o njenih svetovnih potovanjih, vse povsod z najvišjim državniki na svetu se srečevala in tako naprej, in vse to so objavljali, ne. Od kraljice do papeža, če hočete, japonska cesarja in tako naprej do kitajskega predsednika, vse to, plus seveda zdaj v tem nagovoru predsednika Trumpa, vsakoletnem nagovoru, to ima predsednik ZDA nagovor januarja ali začetku februarja, ki se imenuje stanje v državi, bi rekli, State of the Union. Orbi and orbi Donalda Trumpa. No, sej vsebinsko, kako mogoče potem pozneje, vendar bi samo se navezal na Melanijo v tej zvezi. Ne vem, če ste dobro poslušali, ne, prvo so bile skandiranja 4 more years, še štiri leta, potem je začel pozdravljati in ko je imenil Melanijo, soprogo, so vsi stali in začeli ploskati. Potem, ko je omenil recimo njen program Be Best, izobraževalni program in za otroke, spet stoječe ovacije, kamere usmerjajo, potem, ko je čestitela tem posebnim gostom, ki so zraven nje sedeli, med drugim Guaido in tako naprej, venezuelski, in ti veterani vojni in tako naprej, ta stoletni pilot, nekdanje, ne, in tako naprej. No in potem tudi, ko je pripela najviše civilno odlikovanje ZDA, to je kongresna medalja svobode, ko je pripela temu medijski osebnosti, znani medijski osebnosti, ki že nekaj desetletij ima eno najbolj poslušajo radijsko oddaje, 20 milijonov poslušalcev, je pa seveda konzervativen. Ne? No, zdaj, Trump je izkoristil situacijo, da so ravno objavili pred dnevi, da je ima hudo obliko raka, to je tam četrta stopnja, kot oni pravijo, ne, in zato zdaj, ker možno, da pač ne bo več dolgo živel, mogoče, ne, je izkoristil to priložnost in mu dal to najvišje odlikovanje, ki pa je ga je, kot ste videli, pripela Melania, ne, Rush Limbaugh, ne, pripela Melania posebej kazal, prejšnjo minuto celo, ne, velike aplauzo. Sito in rešeto slovenskih medijev, kar se tiče poročanja o teh dogajanjih v Ameriki, je precej gosto,
In največkrat, kar so slovenskim gledalcem ponudili, je bilo to, da je gospa Pelosijeva, ne, ob koncu njegovega nagovora, prejšnji torek, raztrgala njegov govor. Ne. Mislim, to je njena reakcija. Predvsej, bi rekel človek, pod pasom. Absolutno, je to treba povedati. Gledajte, zdaj spet, reakcije medijske so take. Eni skušajo to nekoliko upravičevati, češ, da je predsednik, ko je prišel not, njej ni dal roke. Dal roke. Vendar, zdaj, tisti, ki so podrobno gledali, je pa zadeva malo drugačna. Res ni dal roke, samo. Bilo je tako, ko je prišel not, so začeli skandirati tole, ne, four more years, še štiri leta, in on je predal njej kopijo svojega govora v mapi, in se takoj obrnil, da je predal podpredsedniku ZDA, Pensu, ki je tudi predsednik senata, istočasno, isto kopijo njemu. Vendar res je ona stegnila roko, ali on je bil že obrnjen, ja, pa tudi Pensu se ni rukoval, tako da ni se namerjal. Lahko bilo bi lepo, če bi se, ali dobro, to je mogoče njegov stil, mogoče se že koncentriral na tisto, ne, in res to ni naredil. Vendar, to nikako ne more biti upravičilo za to, kar je naredila ona, Pelosijeva. Pelosijeva je po funkciji tretja najviše rangirana oseba v ameriškem političnem sistemu. To je prvi predsednik, kot se rekel, z izjemno močnimi pooblastili. Drugi je podpredsednik, to je v tej je funkciji predsednik senata, to je seveda republikanec. Ja. In tretja je pa tako je, predsednica predstavniškega doma, dokoli že je. Ne? In da je to tako otročje naredila, ne, to je seveda deležno mnogih kritik, ne? In tudi upravičeno. Nekateri jo skušajo upravičevati, ona sama je to potem komentirala, niso upravičila, je pa komentirala, da pač Trump je raztrgal resnico, ona pa pač raztrgala njegov govor, da je to bil vzrok. Ne? Dan po tistem je bil tale molitveni zajtrk, ne? Ja? Kjer je zopet se zgodila podobna situacija. Sta se srečala. Ja, sta se srečala. Ja, molitveni zajtrk je zanimiva epizoda, ki se udeležujejo, torej diplomatski zbor, kongresniki, politiki in zanimivo tudi kakšni evropski politiki, recimo, ko sem jaz bil tam, smo gostili evropskega poslanca Lojzeta Peterleta. Mi tudi doma pri nas na večerji, recimo, in tako naprej. Ja. No, skratka, on se je vsaj dvakrat udeležil, koliko me je obvestil. Molitvenega zajtrka. Tako, ja. Ne, ker so vabljeni širše tudi, pravim, recimo, evropski poslanci ali tudi z kakšnih držav poslanci. To je poseben ritual vsako leto. In tu sta se seveda spet srečala in Trump ni mogel svoje kože, ne? Je zavihtel naslovnice, to je Washington Post, Washington Post, ki je njemu izrito nenasporen, ja, tema, ja. On bi rekel razkol od vsega začetka, pa tudi USA Today, ki na veliko piše acquitted, oproščen. Ja. Ne? In sedaj, če poslušate, no, to je šlo seveda tudi medijski prenos. Mediji, vsi so prenašali, to je jasno, in tudi seveda njej v nos. In zdaj, če poslušate konec, ne, tega celega postopka, to je neka razsodba. Ne. To so bile, obe strani sta imele svoje predstavnike, ki so predstavljali pro et contra, in na koncu pa vendar je razsodbo podal nihče drug kot sam predsednik vrhovnega sodišča, on ima ustavno, predsednik Roberts, ne, ki je naklonjen republikancu oziroma konzervativec. Ne? No, skratka, je jasno prebral, da pač predsedniku Trumpu niso bile dokazane te obdolžitve v tem smislu in je zato pač oproščen. Zelo kratko in jedrnato je prebral sodbo. Tu naj povem, da so spet seveda neki teri slovenski mediji zaradi, bodi si zaradi diletantizma, bodi si zaradi škodoželjnosti, kakorkoli že to zadevo nekoliko po svoje interpretirali, kajti na koncu je bila res, to je, kot je znano, sta bila dva člena te obtožnice proti njemu. Ne? Eden zaradi, prvi je bil zaradi zlorabe položaja, drugi pa zaradi oviranja dela kongresa. No in pri prvem, glede prvega člena je res bilo, to je pričakovanje so spet bila velika, koliko republikancev bo podprlo, ne, zaradi ne, moralnih načel in česa in tako naprej, pa tudi pod vprašanje, ali bo kakšen demokrat proti. No in glede prvega člena, ne, zlorabe položaja, je res eden od republikanskih senatorjev glasoval, podprl, ne, obtožnico, en edini.
To je Mitt Romney. Mitt Romney je tudi sam pestra osebnost, nekdanji guverner Zvezne države Massachusetts in pa tudi sam nekdanji, tako je, kandidat predsedniški kandidat leta 2012, ki pa je bil poražen. In seveda nosi, kako to bi rekel, neko jezo ali antipatijo do Trumpa, ki jo nikoli ni skrival. On je to ves čas proti njemu v bistvu bil. In potem sta imela s Trumpom eno kosilo in sta se zmenila, da bo dovolil, da bo dovolil, da Trump, da Romney kandidira na volitvah v senat. Je bil tam izvoljen, zdaj imam status junior, mlajšega, nižjega senatorja. No in to je, Romney je pač izkoristil to iz takrat drugačnih pobud, neke moralne in ne vem kaj vse, se je utemljil to, pa se tudi Bogaja omenjal v tem. No in skratka je podprl obtožnico v prvem členu, ne pa v drugem. Ne pa v drugem, ja. Tako, to so zamolčali naši mediji, da v drugem delu, to je drugi, gleduje člena, so vsi republikanci soglasno glasovali proti obtožnici. 52 proti 48. Ne, drugem je bilo, ja, drugem je bilo 53 proti 47. Tako, ja. Gledujoče. No, tako da tudi tam ni tako enoznačno, kot so skušali prikazati, pa Romney je pa podprl obtožnico, morali povedati, da podprl samo prvi člen obtožnice. In na koncu tega najnega ameriškega klepeta demokrati so poraženi, pravzaprav so v razsulu, če tako direktno povem, ne? Ja, zdaj, apsolutno, zdaj, če gledamo, za Trumpa pravi, da je to bil izjemen teden, ne? Epohalen teden, ne? Glede, demokrati so živeli kar nekaj pretresov. Že temle, ko se je šlo v kongresu, oziroma v senatu za oglasovanje za dodatne priče, ker so hoteli demokrati izsiliti, da bi kot priča nastopil na njihovo zahtevo, to je tudi zgrožnjo kazenskega posledicami, ne, Sapina, bi naj nastopil do nedavni svetovalec za nacionalno varnost, Bolton, John Bolton, ki je bil predtem tudi veleposlanik Združenih držav Amerike pri Združenih narodih. Vedno je veljal za jastreba in vedno je bil, bi rekel, trn v peti demokratom. Se ga zelo kritizirali. No, sedaj, ko je Trump odslovil Boltona, je seveda ta se nekako zarotil in začel pisati knjigo. In so prihajali medije, New York Times je že tako objavil povzetke, da bo objavil zdaj knjigo in da ima zelo zaupne informacije tam not in zato so ga hoteli poklicati kot pričo. Seveda pa Bela hiša takoj se je oglasila in rekla, če so zaupne informacije, jih ne sme objavljati, ker je to kaznivo dejanje, on je pod zaprisego in zato so rekli, nima Bolton kaj priča, to je ena, drugič, demokrati so imeli, mislim, da 13 prič, če se ne motim. Potem imeli so 29.000 strani gradiva, so predložili kot dokaz v predstavniškem domu. In 90 nekih videoposnetkov, množico, in so imeli vse možnosti, da so tam predstavili. Medtem, ko niso pustili, da bi republikanci kogarkoli poklicali ali zaslišali v bran, ne, v predstavniškem domu. Ne. In to je bila. No, tako da demokrati so že tam izgubili in tam seveda je bil to prvi poraz za njih, no potem ta končni, kar je bilo pričakovano. Vmes pa seveda so se dogajali še druge reči. Trump je imel ta nagovor naciji, kjer je predvsem predstavil svoje uspehe. Modro se je izognil, da bi omenil na kakršen koli način impeachment. Ne? Sploh ni, to smo tudi svetovali. In mnogi so ocenili, da je to dejansko bil predvoljeni govor. Ne? Zdaj, vsebinsko je govor zelo bogat, bi rekel, zelo, zelo podatkoren, nabit s podatki in pretežno pozitiven. On izrečno podarja inkluzivnost, svoje dosežke na vseh področjih, ne, se je mogoče lahko malo podarjal, ne vem koliko je časa, ali začel je, da je to pač nov razcvet Amerike, ne, da je to povratek Amerike. Ne. Je bilo neke kritike, še zlasti na račun prejšnje administracije, kar se tiče gospodarstva, zdravstva, tudi cen zdravil in tako naprej, izobraževanja, tu je bil kritičen, vendar ne pretirano. On je dejansko tu predstavil svoj predvolilni program, seveda je imel izjemno možnost, ne, izjemno priložnost, namreč to prenašajo vsi kanali televizije z desetinami milijonov gledalcev in je zelo, bi rekel, nazorno to dokumentiral, kar je, gledaj, lahko da so številke nekatere pretirane, da je to samo hvala kot mučitelj, vendar ti ne moreš lagati o statistiki.
Torej, če on rekel, da je pač najnižja stopnja brezposelnosti v zadnjih 50 letih, to mu vsi potrdijo. To je statistika. To so dejstva, da so ustvarili 7 milijonov novih delovnih mest. Mm. Ne? Da so naredili prvo davčno reformo od leta 86, ki je temelj vsega tega razvoja. Da so borze dosegle rekordne vrednosti. Sem borze vsak dan objavljajo zjutraj in zvečer, ko zaprejo javno tam podatke in se vidi, koliko je. Ne? Rekordne vrednosti dosegle borze. Da so postali energetsko neodvisni prvič. Po 70 letih, pa to je izjemen dosežek. Ne? Torej, ameriško gospodarstvo je v razcvetu, delovna mesta so v razcvetu, poprečen dohodek družine se je povečal med 4 in 5 tisoč dolarjev na leto zaradi tega. Ne? To je čista statistika. In zdaj, ali on bo še bolj podaril, kot je potrebno, to je pač njegov značaj. Ne glede na to, vsak lahko ta dejstva preverja, pa jih negira. Vendar, ko so javno izpostavljena, ti ne moreš več popolnoma negirati. In to bi bil njegov samomor, to je kot vsaka politika, če bi odkrito lagal. Ne? On lahko da pretira nekje, vendar bistvo pa mora ostati in to bistvo je. Ne? Tako da mu to težko kaj učitelj in seveda je to šlo, se je direktno videlo na obrazu Pelosija, kako je trpela pri tem, ne? Ko je on navajal ta dejstva, to statistiko, to je nov razcvet Amerike in kaj je posebej jih bolelo, ko je prišel na področja, ki so sicer tipično demokratska bi naj bila, ne? Kot je delavski razred, on je rekel, to je blue collar boom, to je razcvet delavskega razreda, ne? Ker največ se zaposluje na teh področjih, to je kvalificirani delavci in recimo tehnični kadri, ponovno. Ne? Povedal je, da so odprli 12 tisoč novih tovarn v tem času v Ameriki. Ne? In seveda zaposlujejo tako strukturo. Potem, ko je prišel na sklope, kot je izobraževanje, apsolutno je ponudil cel kup novih programov, financiranja programov, recimo tudi za črnske univerze, kot je Harvard in tako naprej, cel kup. Potem tole vajeniško izobraževanje, tehnično izobraževanje, financiranje tega. Ne? Potem Melania bi bez tem program za otroke. No in potem je prišel tudi na cene zdravil, ki so previsoke. Ne? In je rekel, da smo že začeli zniževati, da so odobrili cel kup generičnih zdravil na mesto zelo dragih. Ne? In da zdaj uvajajo nov sistem, ko bodo kontrolirali cene zdravil in jih zniževali. To so tipično demokratski programi, na katere se je usedel Trump. In so zdravstveno zavarovanje. Zdravstveno zavarovanje, ki je, to je zelo, zelo, zelo komplicirana, težka zgodba, ne? Ta Obamacare, tako inovane, ne? Affordable Act je to, Affordable Care Act, se vodali, ki je Obama začel. Obama je to predstavil kot svoj velik dosežek, ki jih ni imel ravno dosti, to je eden glavnih njegov dosežkov, ki se ga pa že takrat zelo kritizira, Trumpa je tako rekel, da ga bo razveljavil, da je predrag in ne vem kaj vse. Je pa tako kompleksen, da jaz priznam, da ga težko razumem. No, skratka, Trump je rekel, da bo poenostavil te stvari, ne? Da bojo cenejše vse skupaj in dostopno vsem. Kako bo to naredil, jaz ne vem. No, recimo tudi to je tipično področje demokratov, ki pač ga oni niso ustrezno izpeljali. Glejte, kaj je on že povedal na začetku svoje kampanje. ZDA so se zelo poslabšale, povemo v tistih, kaj je res. V 20-ih, 30 letih zadnjih so se zelo poslabšale. Jaz se ukvarjam z ZDA od študentskih let naprej, tako ali drugače. Profesionalno sem tudi vodil sektor za Amerike 2,5 leta, potem 4,5 leta skupno preživel v Washingtonu kot namestnik. Torej, in jaz sem študiral v Ameriki, ne, pred mnogimi leti. Hočem povedati, ja, in dejansko se je stanje zelo slabšalo. To je treba povedati. Tu in tu, kaj se je dogajalo, ta srednji sloj se je zelo krčil in tudi njegov vpliv in kupna moč. To pomeni tehnični kadri, s propadom velikih industrij, velikih industrijskih kompleksov, ki so bili največji na svetu, kot je Detroit, svetovni center avtomobilske industrije, potem Pittsburgh, svetovni center jeklarstva, delma tudi ta Bethlehem, ki je bogaten soboto, z musko, ne? Jaz sem vse te kraje obiskal z ženo in sinom, tudi še 2018 smo pripravljali vse kraje, se ogledali in to je katastrofa bila. To se začenja zdaj počasi dvigati, ne? Nazaj dobivati tisto nekdanji del tega, ne? Pa zakaj? Trump je ugotovil, recimo, jeklarstvo je strateška panoga.
Ne? Zato to, in to smo prepustili Kitajski. Naša, če bo naša vojska rabila jeklo in aluminij, bomo mi Kitajce prosili, da nam daje. Mislim, točno to. Isto avtomobilsko industrijo je ponovno zagnal. Ne? In zdaj ravno berem včeraj, da imajo rekordne rezultate Fiat Chrysler Jeep. Rekordne rezultate v Ameriki. Hočem povedati, on je tole ponovno zagnal, ker je vedel temelj, gledajte, temelj moči vsake države, še najbolj pa največje vele sile na svetu in vseh časov je gospodarstvo in industrija. Del tega je industrija. Ne moreš ti graditi in biti odvisen, to je doma vse uničiti. In on je učito ravno to demokratom, da so dovolili, da je cela industrija propadla, da so vse prepustili Kitajcem, kar je res, to je za časa Clinton, jaz sem bil takrat v Washington, se je to zgodilo, ko so dovolili kitajski vstop v svetovno trgovinsko organizacijo, so sindikati ameriški demonstrirali v Washingtonu proti temu. In točno to so napovedovali, točno to se je zgodilo. Ameriška industrija je prišla in to je izgubila. In Trump je od vsega začetka ponoven zagon ameriške industrije, ponoven zagon ameriške energetske industrije, kar je naredil, ne, in obrambe. Izkoristite energijo sonca. Odločite se za sončno elektrarno na ključ Energije Plus. Sončno elektrarno na ključ vam postavimo le v nekaj korakih. Najprej vam pripravimo informativno ponudbo in po vašem naročilu sledi ogled objekta. Po ogledu vam pripravimo končno ponudbo in po njeni potrditvi tudi pogodbo za postavitev elektrarne. Vso dokumentacijo in soglasja vam uredimo mi. Poskrbimo za postavitev, zakon in prevzem sončne elektrarne. Delovanje sončne elektrarne lahko spremljate prek spletne aplikacije. S paketom Samo skrbna brezskrbnost pa za nadzor in vzdrževanje poskrbimo mi. Energija plus. Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje. Greva midva na tisto, kar bi človek rekel, kozarec razburkane vode v Sloveniji, kar ta pa je tudi nekako, lahko neke sporednice za konec koncev, potegnemo ja, z Ameriko. Jaz bi samo še zdaj, nisem še uspel, če smem, pa zaključiti tole, gledajte, kaj je še bilo. Ne? Trump je imel, kot sem rekel, izjemni, recimo tudi povemo 14 dni, ne, ne samo te zgodovanje in pičemo tu. Sklenil je, kaj je izredno pomembno, parcialni delni sporazum, trgovinski sporazum s Kitajsko. Ja. Vsi so mu očitali, da začenja vojno, ki je ne more nihče dobiti in tako naprej. On se je šalil in provociral, jaz se rad bojujem, ker vedno zmagujem in tako naprej pustimo to, njegovo retoriko, ki je res pestra in sporna. Ali, točno to, Kitajci so sprejeli delni sporazum po ameriških pogojih. V tem času, odkar je on zagrozil s temi sankcijami, se je deficit ZDA v trgovini s Kitajsko zmanjšal za 25 milijard dolarjev v enem letu. Treba povedati, da so ZDA, to je ob njegovem nastopu, imele približno 640 milijard dolarjev blagovne menjave vrednosti z Kitajsko in od tega 450 milijard deficita, primankljaja. Z EU imajo krok 800 milijard dolarjev blagovne menjave, od tega 180 milijard, če se motim, primankljaja. Še Slovenijo imajo primankljaja. To je Trump kot gospodarstvenik, milijarder, uspešen poslovnež, je, gledajte, je videl, čakajte malo, tu nekaj ne štima, zdaj da bodo bankrotirali, če umiš, tako naprej delali. Ravno tako so imeli primankljaj desetine milijard z Mehiko in s Kanado in on je takoj povedal, to je zaradi tega sporazuma na nafta, to je severnoameriški prostotrgovinski sporazum bil, sklenjen za časa Clintona, rekel, ta je nam v tako škodo in kaj je naredil, ga je razveljavil. No, in isti teden, ko je podpisal ta delni sporazum s Kitajsko v prisotnosti
eminentnih predsednikov uprav ameriških podjetij, da se razumemo, in tudi zelo pomembno glavnega financerjev republikanske stranke, ki ima premoženje 37 milijard in je bil tam prisoten, kralj igralniške industrije v Las Vegasu, z njim sem se na kratko srečal v kongresu nekrat. No, hočem povedati, vse to je sklenil in mu je pred tem, kar je pohvalno, kongres ratificiral ta nov sporazum na mesto te nafte, USMCA, in ga je Trump z velikim pompom podpisal. Ne, to mu je padlo. Potem, uspel je prvič po 20 letih doseči nek premik na področju Bližnjega vzhoda. Predstavil je nov sporazum, mirovni sporazum med Izraelom in Palestinci, prvi po 20 letih, in to seveda z velikim pompom upravičeno, kaj ti? Tja sta prišla, na predstavitev sta prišla aktualni predsednik vlade Izraela Netanjahu in njegov glavni konkurent in tudi nasprotnik, general Gantz, oba sta bila tam. Ne? Skratka, tudi to, če ravno, seveda so palestinci takoj kategorično zavrnili nekatere arabske države, so ga podprli nekatere zalivske države, med njimi Saudi Arabija. Skratka, ima to in seveda je to lahko osnova za pogajanja. Jaz, ko sem bil prvič v Washingtonu na veleposlaništvo julija 2000, recimo, leta 2000, julija je poskušal Clinton pred koncem svojega mandata, ki se je iztekal, kot vemo, konc leta, ne, se dobrojte, narediti nekaj za bližje vzhodni mirovni proces. Mislim, v tem kontekstu, to je izredno pereča tema, ki se vleče neskončno desetletja. Naj povem, jaz sem leta 1993 odprl veleposlaništvo v Kairu, slovensko, ne, ki je bilo edino v regiji in še zdaj je edino v Afriki. In tam smo podrobno spremljali vse to dogajanje, Kairu je tudi sedež Arabske lige. Uradno smo pokrivali vse zalivske države, kjer se vse to dogajalo. Velike konference Združenih narodov so bile v Kairu na to temo vse. In je potem, malo je bilo upanje, ne, potem pa spet zvodenelo. No in zato je Clinton po vseh teh letih poskušal ponovno zagnati ta proces, kot je bil, če se spomnite, Camp David 1, ne, ki sta ga podpisala takrat egiptovski predsednik. Mubarak. Ne, Mubarak. Njegov predhodnik, El-Sadat, Anwar El-Sadat je podpisal. Ne. Menachem Begin na izraelski strani predsednik vlade sta podpisala, je skušal Clinton narediti ta Camp David 2. In zato je povabil takratnega predsednika to je palestinske oblasti Arafata in izraelskega predsednika vlade Baraka v Camp David. Yeah. In poskušal, da bi dosegla, vendar ni. Mislim, da je Arafat glavni odgovoren za to, da se nič ni zgodilo. No zdaj, Trump poskuša po 20 letih zagnati ta mirovni proces in potem imate kritike, ne, že naprej a priori kritike. Namesto, da je pohvali, da nekdo poskuša tudi tam nekaj narediti iz tega. Skratka, tudi to, skratka, on je zdaj, preden je ta impeachment in vse to nastalo, je on imel vrsto uspehov, zelo uspešne tedne, lahko rečemo, in plus gospodarski rezultati, spet nekateri novi podatki, ki so vrhunski, ne, optimizem gospodinstev, potem največje število novih domov kupljenih in tako naprej. Tudi ljudje, to, kar ljudje čutijo, to je pomembno. No in zdaj na koncu še, torej, to ni direktna njegova zasluga, to je totalna polomija v Iowi, ne, za demokrate. Blamaža do skrajnosti. Glejte, naj sem povedal, Iowa je simbolično, ne, prvo mesto, kjer se preizkuša, to je zvezdna država, 3,3 milijona približno prebivalcev, kjer se tradicionalno že od leta 2014, volitve, tako, tipa puls za volitve, utrip, ne, in Trump je ni imel resnih dva proti kandidata, samozvana, brez podpore stranke, ne, Walsh in Weld, ne, ne znam, ne, to je, Trump je dobil 97% republikanskih glasov. Ona dva skupaj sta dobila dva, en pa neodločen, pa neveljavno. Skratka, to je šokantno, ne, če vemo, kako se je vse skupaj začelo, ne, da so Trumpa odklanjali republikanci in bila cel gibanje proti njemu, ne, da ni bil pravi republikanec. No, to je eno, to je njegova absolutna zmaga tam. Drugo, imel je tam velik sod, seveda, ni se pa srečeval tako v zvolici, velik sod na stadionu, kot ponovadi. Potem je polomija demokratov, ko imeli so ta sod ponedeljek, ne, to je zdaj, po noči so mogoče končno pricurjali dokončni rezultati, morali bi isti večer, ponedeljek morali biti rezultati, rezultati, ki pa so še vedno sporni, ker nekateri se z njimi ne strinjajo. Celo predsednik demokratske stranke Tom Perez je zahteval ponovno štetje. Štetje glasov. Ja. Namreč ni zmagal favoriziran kandidat,
torej tega demokratičnega, demokratskega mainstreama, recimo, kot je bivši podpredsednik Biden, ne, sporni, so predvedali, da bo on, ali eventualno mogoče Klobučarjeva, ne, ali pa mogoče Warrenova, ne. Zmagal je dokaj sporni, če on je ideološko on blizu, vendar pa drugače, pa neznan, ne, Buttigieg, ki je bil do zdaj, se to so mu tudi učitelj sam nekrati, do zdaj edina njegova funkcija je bila, da je bil župan mesta Sound Bend v Indijani z 103 tisoč prebivalci. Druge nobene politične funkcije ni imel. Hvali se pa s tem, da je bil kot vojak v Afganistanu. Ne? E to. Skratka, in on bi naj zmagal sicer za samo 0,1% pred Bernie Sandersom, ki pa tudi ni favoriziran kandidat glavnine republikanske stranke. Ker, demokratske stranke. Demokratske, pardon, ja. Namreč, Sanders je tudi zelo sporna osebnost. On sploh ni član demokratske stranke. On vsa leta nastopa kot neodvisni, senator sedaj, ne? In tudi bil je izvoljen tam v mestu, v Vermontu, kjer je doma, v zavu se, kako se piše, imel to mesto, najmanjše mesto, je bil izvoljen za župana, ne? Tako da kot neodvisni. Vsa leta nastopa kot neodvisni in seveda on ima tudi radikalni program, nastopil je proti Clintonovi, tam izgubil sicer za 30, to je zdaj bi pa naj bil na drugem mestu. Ne, in to je spet polomija ne samo tega štetja, da pravi, da je sistem popolnoma zatrjil in zato tudi komentarji, ta stranka bi rada vodila najmočnejšo državo na svetu, ni pa sposobna organizirati enega predvolilnega shoda za svojo stranko. Ne? In tako da, ali tu zdaj kaj je pač na tretje mesto je Elizabeth Warren, četrti je komaj Biden. Ne? To pa zdaj je precej sporna zadeva. Bi rekel, zagatna zadeva in sedaj naslednja je potem Klobučarjeva, ki je slovenskega porekla, ki velja tudi za sredinsko, vendar v tej fazi je se slabo izteklo za demokrate. Zdaj, če se to lahko povem, nadaljni postopek ta predvoljenje, potem zdaj po tem prvem nekakšnem zborovanju voljivcev, ker se voli z dvigovanjem rok in tako naprej, sledi recimo postopek, strankarski interni postopek volitev po klasičnem načinu, ne, to da oddajo glasovnice v te škatle. In seveda naslednje je v Zvezni državi New Hampshire, potem pa je še v Nevadi, pa Južni Karolini so te načini glasovanja predizborni, no potem pa pride glavnina. Glavnina pa se začne na tako imenovani super torek 3. marca, ko bo do glasovanja potekala v kar 14 zveznih državah in v enem teritoriju, to je Samoa. In zdaj, kaj se bo zgodilo? Moramo to zaključiti. Namreč, zgodilo se bo naslednje. Tam se bo vključil aktivno človek, oziroma oseba, ki lahko do dobra pretrese celotno prizorišče in tudi vse načrte demokratov, mogoče tudi republikancev. Namreč, to je Michael Bloomberg. Bloomberg je multimilijarder, 60 milijard premoženja, to je približno 20-krat bogatejši od Trumpa, ki je daleč najbogatejši predsednik ZDA vseh časov. Ne? To je, ima neskončno denarje in tudi investiral stotine milijonov že svojega darja. On je ni odvisen, tako podobno kot Trump, ni odvisen v financ tudi. To je, in on je že začel velik zagon. Ima tudi neskončno na razpolago seveda kadra, medije. To je, Bloomberg je obogatel, on ima to ogromno medijsko, finančno, analitično firmo Bloomberg. Ne? To je, on ima vse na razpolago, da pretrese to mrežo. In tam se bo on aktivno vključil prejavno kampanjo in nekatere napovedi so, da utegne na koncu vseh teh internih sporih Bloomberg potegniti najdaljšo in priti na sam vrh. To bo potem zelo zanimiv razvoj dogodkov. Bi bil, seveda, če bi do tega prišlo. Naj pa povem, Bloomberg je dvakrat zmagal na volitvah za župana mesta New York kot republikanec. Enkrat pa kot neodvisni, nikoli demokrat. In so mu učitali, da je kot župan New Yorka bil zelo oster, ne, še zlasti do manjšin, imigrantov in tako naprej. Tako da to mu bojo tudi še bolj učitali. Ne. Zdaj mu učitali predvsem, da si je kupil sploh to pozicijo, da lahko kandidira si je kupo, ker on išel od začetka skozi vse te postopke. In zdaj zadnjih 10 minut bova pa res izrabila za to, da tudi ta slovenski razburkani kozarec vode malo pospremiva z kritičnimi besedami. Po odstopu Šarca
pravzaprav je nastala v Sloveniji prava štala, kajti vsi so se zopet usmerili samo proti temu, da Bog ne daj, da bi Janša tretjič prevzel mandat vlade. Ja, to je. Zdaj, če je Trump doživljal svojo zvezdno obdobje, je Slovenija, ne vem kaj je antipod, kaj je nasprotno od zvezda, svojo katastrofalno obdobje zgoščeno v enem tednu približno. Ne? Tri take klofute, oziroma dejanja, kako to ocenimo, ki so nas blazno degradirala, osramotila in tudi sve škodila. Ne? Mednarodno, direktno mednarodno, indirektno pa tudi doma. Namreč, prvo je bil tisti nepotreben odhod naših enot iz Iraka, umik. Ne? To sem že nekje povedal, najdete povem, jaz sem delal za slovensko podjetje IMP Engineering v Bagdadu leta 1982-1983, kar nekaj prekmurcev je bilo tam preko podjetja IMP Blisk, ki je bil moroče direktor tudi, in se eno leto tam delal in tam je bila vojna, med Iranom in Iranom je bila vojna, mi smo civilisti bili in smo, ko so priletela iranska letala in so čez strelci, smo šli v zaklonišča, naši monterji tudi tu iz Sanko in tako so delali šatel Arabu, ker je prav vojna potekla in potem so jih evakuirali. Niso zbežali, civilisti niso zbežali iz prave vojne. V Erbilu, kjer ni bilo nobene vojne, je funkcioniralo vse. To je bilo en najbolj varnih kravi. Oni so, vse to niso krivi nikako ti. Ti so bili sposobljeni profesionalci, opreme, politika. Je, politika, ne, ki jih umaknila in zaradi lastnih koristi so blamirali celo državo. Ali paste, temu pa sledi potem, teden ni za tistim, poročilo uradne inšpekcije NATO, da je Slovenija predvsem v breme NATO, ne pa v pomoč in podporo. To je taka klofuta, taka nezaupnica, da bi moral nekdo odstopiti, če bi mi, koliko tok normalna država, seveda. No in po tretjo, rasulo vlade. Ne? Kar je v enem tednu trije taki, a ja, pozabil sem še, pardon, arbitražna razsodba, kjer je spet Slovenija potrebna takrajša. In paste, kaj, to je posebna obdobje, mislim, posebna zgodba. Ne? Slovenska politika je cel čas si prizadevala, da bi dobili podporo drugih politikov, EU, NATO, kot organizacij, katerih mi smo proti Hrvaški. Za uresničitev. Tako, da bi nas podprli sporo s Hrvaško. Nam so že učitelji diplomati tu in ne delajte tega, ker vi boste postali država enega samega vprašanja. To, če to se je zgodilo. Samo so se znali naši politiki s tujimi sogovorniki pogovarjati o temu, da naj nas podprejo sporo s Hrvaško. In seveda nišče nas ni podprl, spomnimo se, ko je tu bil predsednik Evropske komisije tedanji Barroso, se je distanciral. Ravno tako se je distanciral v Bruslju generalni sekretar NATO Stoltenberg, ki je rekel, to je bilateralna, dvostranska zadeva med dvema zaveznicama. Ravno tako so se distancirali Američani, katere so naši cukali za rokave in poskušali doseči vse, jaz to vem, s prve roke. Ne? In celo naši so zato zamenjali veleposlanika v Washingtonu, maja 2017, da je druga, ki naj bi češ, da prejšnji veleposlanik ni dosegel tega, da bi nas Američani podpirali. In seveda, če že Američani vsaj indirektno bolj podpirajo Hrvate, to smo se najasnili. Ne? Skratka, ta udarec, ki ga potem naši politiki hočejo javnosti predstaviti in ublažiti z lažmi, nekim relativiziranjem, nobenega relativiziranja tu, jaz sem govoril z vrhunskimi pravniki zadnjič na enem dogodku, vrhunski, tudi mednarodno, tak je, to je polomija in to dokazuje tudi dejstvo, da je Sloveniji naloženo plačilo vseh stroškov, mi bomo plačali, in Janša ima prav, naj jih plačajo tisti, ki so ta postopek začeli, naj plačajo oni, da se bojo enkrat naučili, oni se zdaj učijo na naš račun. Torej, to je seveda sramota, kar se v Sloveniji dogaja, da se vsi zarotijo proti najmočnejši stranki in proti predsedniku najmočnejše stranke. Jaz osebno govorim, jaz sem kandidiral dvakrat na volitvah državno-zborskih, 1992 in 2011. 2011 sem šel z protesta, ki je Slovenija tako zavozila po letu 2008 in ta padec se nadaljuje na vseh področjih. Slovenija je bila zvezda potem, ko smo končali predsedovanje EU leta 2008, prvi polovici, in ne samo zaradi predsedovanja, da smo bila prva nova članica od desetih, ki smo predsedovali EU, to je organizacije 500 milijonov. Pač pa predtem smo morali izpolniti vse zahtevne pogoje, med njimi finančne pogoje, da smo lahko prevzeli euro, da smo lahko prvi stopili v Schengen v prvi skupini. To je največje priznanje, da smo prvi od desetih novih članic predsedovali. In predsedovanje je bilo briljantno. Jaz sem bil v stanju Grčije in tam so grški mediji pisali obsežne članke v Sloveniji kot vzorni članici, ne samo za potencijalne članice kot zahodnih bran, mislim bil role model.
Temveč tudi za vse druge nove članice, kako se predseduje. Mi smo bili deležni največje svetovne pozornosti. Glede, tam, kot se rekel, revija je objavila 7 strani dolg prispevek, 5 strani o Sloveniji kot vzorni državi, 2 strani intervju z mano, nadnaslov je bil Slovenija, nova velika zvezda evroobmočja in glavna naslov pa Slovenija, majhna Švica nekdanje Jugoslavije. To se je dejansko dogajalo. Spomnite se, kako se je začelo predsedovanje, da je bil cel vrh Evropske unije tu, tudi Merklov in tako naprej. Zaključil spet, bil je predsednik Evropske komisije, bil je tu predsednik Bush, soprogo. Zadnji ameriški predsednik, ki je obiskal ZDA, je bil Bush na obisku v Sloveniji junija 2008. Po tistih nesrečnih volitvah nameščenih je šlo vse navzdol, Slovenija pada na vseh lestvicah, kako hočete, od življenjske dobe, kriminala, korupcije in tako naprej, neizkoriščenosti potencijalov evropskih sredstev, vsega tega Slovenija je dohitela in prehitela stranosti v 4 države in še baltske države in tako naprej. Torej, Slovenija bi potrebovala, če bi bila normalna evropska država, veliko koalicijo. Veliko koalicijo, ki pa nažalost pri nas ni uresničila. Nemci imajo 4. mandat veliko koalicijo. Ne? Ali pa vsaj vlado iz 2 stran. Dveh. Tako kot je v Avstriji pravilo, kot je v Nemčiji pravilo, avstrijska vlada je zaprisegla 7. februarja letos, ne? Nova avstrijska vlada, pardon, 7. februarja, 7. januarja, se stavlja iz 2 strank. Ljudska stranka in tukaj prvi zeleni. Ali praviloma sta pa v vladi 2 stranki, to je ljudska stranka, ki je doslej vladala 57,7 let in socialistična, oziroma socialdemokratska, ki je vlada 61,1 leto. Največkrat sta vladali skup, zato je Avstrija pojem stabilnosti, razvitosti in socialne države po celem svetu. Mi pa eksperimentiramo vselotno to obdobje, mene to zelo seveda prizadeva osebno, ker ko sem jaz se začel ukvarjati s politiko leta 1990 s dr. Pučnikom, sem bil predsednik socialdemokratske stranke odbora tukaj v Murski Soboti, no, hočem reči, smo absolutno hoteli narediti nekaj po vzoru Avstrije in Nemčije. Stranka so se sestajali z predstavniki obeh strank v Nemčiji in v Avstriji in v Nemčiji na Bavarskem, srečevali z njimi. Srečali smo se s predsednikom, s kanclerjem Vranickim, avstrijskim. Smo tudi uredili njegov obisk v Ljubljani na sedežu stranke med drugimi. Vse to. Skratka, bil je nek optimizem, da gremo v smer razvite Evrope. Zgodilo se je pa popolnoma nasprotno in glejte, zdaj najslabše, to mi smo šli slabega na slabše, najslabša situacija, kar jo imamo, je nastala 2018. To je, da smo dobili največje število strančic v parlament, pa potem v vlado, 6, pa kjer, to je nezaslišano. Ne? In vsega, to sem že povedal, vsega je kriv naš politični sistem in strankarsko prizorišče, ki je popolnoma neevropsko, temveč balkanizirano. Glejte, v angleščini obstaja izraz balkanization, pa to balkanize. Balkanizirati pomeni razdrobiti, fragmentirati, negativen pomen. In točno to se je zgodilo s slovenskim političnim prizoriščem. Namesto, da bi imeli, tako kot je v Avstriji, Nemčiji in skandinavski držav, 2 glavni močni stranki, okrog katerih, ki bi bile steber, in se lahko nastajajo koalicije. Vzama ena velika, še eno manjšo, ali pa mogoče 2 manjše, pa imajo vlado. Ne pa 6. Ne? In podobno, ali pa 2, kot so še zlasti v kriznih časih, je nujno, da sta 2 stranki skupaj, da nastopata. Avstrijci so imeli pred tem takšno koalicijo, sedaj imajo v Nemčiji že 4., kot sem rekel. Ne? To bi mi rabili, neko močno. Vendar, to je, da se samo še vrnem, volivni sistem je popolnoma deviran, degeneriran za primer. Jaz sem, kot se rekel, 2011 nastopil iz protesta proti razmeram v Sloveniji, sem rekel, če lahko kaj prispevam, da se kaj spremeni, hvala Bogu, sem pa vedel, da nimam šans, da bom izvoljen v tem volilnem sistemu. Namreč gre za to, da jaz sem dobil 3286 glasov, ne, kar ni malo, 20,5%, to je zmagal 1% ali 1,5% je dobil član stranke Zorana Jankovića, ki je nastala en mesec pred tem, ni imela nobene infrastrukture, ni imela nobenih ljudi, ni imela nobenih mednarodnih povezav, nišče jih ni poznal in so zmagali. Ne, oni so delali za pač en mandat, da se okoristijo, ne, in potem vemo, kaj se vse z njim dogajalo. Imeli smo celo vrsto vlad, ki so se menjavale. Takrat jaz sem bil vodja sektorja za Amerike, potem 2012 do 2014 in ameriški veleposlanik javno govoril, ne, Slovenija namesto, da bi izvajala reforme in spremembe, vsako leto menjuje vlade, on je javno kritiziral
razpoložljive razmere, potem so se nekateri pritoževali meni tudi, ne glede na to, to so dejstva. Mi smo šli v neko samodestrukcijo, oziroma ta politika nas je pripeljala, nerazpoznavno, ne, nimamo nekega normalnega evropskega sistema, temveč neki specifičen, ne vem, privlečem odkot in samo da se še vrnem, leta 2011 je imela SDS odličen program, odlične javne nastope, profesionalno organizirate, zelo dobre kandidate, to je program 100 plus 10, 10 je se nanašalo na Prekmurje, ja. Kjer smo predvideli tudi izkoriščenje geotermalne energije, vseh potencijalov, glede na to, da so zapravili celo industrijo, uničili vključno z Muro, kjer sem jaz nekoč delal, so vse uničili celo industrijo, to je geotermalna energija, največji potencijal Prekmurja. Ne? Tudi z zdravstvenega aspekta, Prekmurci imajo najkrajšo življenjsko dobo, tudi zaradi onesnaženosti zraka, nizkih standardov, zdravstvenih in vse ostalo, to je statistika, uradna statistika, to je, in imamo sedaj rdeče alarme. Namesto, da bi izkoriščali geotermalno energijo, imamo individualna korišča, ki zastrupljajo ljudi in naravo in nišče se zato praktično ne zmeni. No, samo še da zaključim, 2011 je SDS in njegov program in Janša osebno podprla, med drugim javno podprla kanclerka Merklova, cel kup znanih osebnosti ali, kaj je še posebej pomembno, takratni predsednik vlade Finske, Katainen. To ima poseben pomen. Ne? On kot predsednik vlade je točno vedel, da je vsa ta zadeva Patria ena laž, konstrukt in da za njo nič ni. Ne, da je to privlečeno za lase v predvolilne namene v Slovenijo in on se ne bi izpostavil, če tega, on je javno podprl Janšo. Takrat, to je zelo, zelo, zelo močno sporočilo. Torej, nepredstavljivo je, da v tej krizni situaciji v Sloveniji, vsestransko krizni, gospodarsko, družbeno, ne bom naštel vsa področja, ki vemo, kaj se dogaja, ne, anomalije, to je v tej splošno krizni situaciji v Sloveniji, da si nekdo privoči, da ne bi vključili vlado najmočnejše stranke in najbolj izkušenega politika, ki ga imamo. Ne. To je za mene ne samo škoda, to je zločin, kaj počnejo. To je, jaz upam, da se bojo spametovali, vendar vse je odvisno od voljivcev. Bistvo odločajo voljivci. Tu bo naredila piko, pa konec koncev tudi klicaj, vse je odvisno od voljivcev. Vlado Kolmeč, hvala lepo za pogovor. Prosim. Vse bova še srečala, normalno, pred kamerami. Mi se pa vidimo čez te dni. Srečno. Postanite član lojalnostnega programa Energije Plus in oplemenitite vašo porabo s prihrankom. S klikom na Želim se včlaniti se vam odpre obrazec, kjer označite Želim postati član lojalnostnega programa. Izberete svoj pogodbeni račun, upišete svojo davčno številko in izrazite strinjanje s splošnimi pogoji in načini obveščanja. Prijavo potrdite s klikom na včlani se. Čestitamo! Postali ste član lojalnostnega programa Moj Plus, kjer lahko zbirate točke in koristite številne ugodnosti. Za več informacij pokličite 080-2115 ali obiščite energiaplus.si. Energija Plus. Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje.